Odlomki iz knjige dr. Grigorija Grabovoja Vstajenje ljudi in večno življenje. Od sedaj naša stvarnost. Branje odlomkov iz knjige dr. Grigorija Grabovoja je izjemno mogočna tehnologija upravljanja. Zato vsakemu svetujem. Vzemite si čas, pripravite si slušalke, umirite se, postavite si cilj, ki ga želite doseči in preprosto poslušajte. Priče smo naglega razvoja znanosti in tehnologije. Ta razvoj pa se odvija z vedno hitrejšim tempom. Ampak postavimo si vprašanje. Kaj pa se dogaja samim človekom? Ali se tudi on razvija? In če se razvija, v čemu se sestoji ta razvoj? S čim je potrebno povezati razvoj človeka, njegov napredek, njegovo evolucijo. Kar se tiče človeka, je njegovo izpopolnjevanje povezano z razvojem njegove zavesti. Na tej stopnji razvoja se človek običajno nahaja v enem od dveh stanj zavesti, v stanju sna ali v stanju budnosti. Ta stanja so nam vsem dobro poznana. Pri tem sedaj ne mislim na preroške sanje, ker preroški san pravzaprav označuje vstop v drugo stanje zavesti. Sedaj govorim o običajnem snu. In tako človek največji del življenja preživi v dveh stanjih zavesti. V stanju sna in v stanju budnosti. V stanju budnosti se človek lahko premika, lahko razsodi, dela zaključke in mu je dostopno veliko tega, kar mu v stanju sna ni dostopno. Ampak izkaže se, da obstajajo tudi višja stanja zavesti v primerjavi, s katerimi običajno stanje budnosti deluje kot globoki sen. Pa poglejmo, kako se pri človeku menja dojemanje sveta, spremembo stanja njegove zavesti. V običajnem snu je doživljanje sveta preoblikovano, transformirano. V stanju budnosti človek doživlja svet skozi prizmo tridimenzionalnega prostora in enosmernega časa. Tu se lahko naredi sledeča primerjava. Zamislimo si, da so človeku pri rojstvu dali roza kontaktne leče, ampak da on tega ne ve. V tem primeru on vse vidi v roza barvi. In ker tako vidi svet od rojstva, on seveda ne dvomi v to, da je svet prav tak. Ampak kontaktne leče se lahko odstranijo. In potem bo svet postal drugačen. Pojavil se bo v spektru prekrasnih barv. Popolnoma isto, če odstranimo omejitve vsakodnevnega budnega stanja in z njim povezanega tridimenzionalnega videnja sveta in časa. To pomeni, da preidemo na višje stanje zavesti, se nam bo svet zdel povsem drugačen. Drugi odlomek. Vsi dobro poznajo evangelij. Ampak vprašanje je, katera beseda v njemu, kateri izraz je ključnega pomena. Če pozorno preberemo evangelije, nam bo postalo jasno, da je ključna beseda v njem izraz Božje kraljestvo. Jezus Kristus skozi razne
alegorije vedno znova poziva, da se odrečemo vsega zaradi doseganja Božjega kraljestva, z obrazložitvijo, da bo vsakemu, ki bo uspel pridobiti Božje kraljestvo, vse ostalo dano samo po sebi. In tako, Božje kraljestvo je predvsem visoko stanje zavesti, a vzpenjanje k še višjim stanjem zavesti, to je v bistvu pot k Bogu. Sedaj postaja razumljiv izrek: kraljestvo Božje je v nas. Prav zaradi tega, ker je kraljestvo Božje višje stanje zavesti, prav tako je to znotraj nas. In ko Jezus vedno znova govori: zbudi se, on ima v mislih pravi smisel teh besed. Zato ker v primerjavi z višjimi stanji zavesti, običajno stanje zavesti predstavlja globoki sen, skoraj isto kot v primerjavi z budnim stanjem izgleda naš običajen sen. Po pridobitvi Božjega kraljestva bo človeku vse ostalo dano. Zato, ker človek z višjim stanjem zavesti biva izven omejujočega modela tridimenzionalnega prostora in časa, načina opazovanja sveta, ki je značilen običajnemu budnemu stanju. Človek se znajde v drugačnem stanju, v stanju, ko začne opazovati temeljno stvarnost. Na tem višjem stanju zavesti človek postane sposoben izvrševati dela, ki z vidika običajne budne zavesti izgledajo neverjetna, fantastična. Naprimer, taka dela, kot je druženje s tistimi, ki so odšli. Lahko se doseže sposobnost, da se umrle vidi in da se z njimi druži. In lahko se jim pomaga, da se vrnajo nazaj sem. Ker stvar je v tem, da samo nekaterim uspe, da se vrnajo z lastnimi močmi nazaj v ta naš svet. Med drugim je treba dojeti, da so tisti, ki jih mi imenujemo umrli, tisti, ki so odšli. Da so odšli samo, če se gleda z vidika vsakodnevne budne zavesti. Kot nekakšna analogija se lahko navede tak primer. Zamislimo si, da doma opravimo sledeči ogled. Vzemimo košček ledu in ga postavimo na krožnik. Zdaj je to trden material. Lahko ga prijmemo v roke in izmerimo, koliko je težak. Vendar, če ta kos ledu stoji nekaj časa v sobi, bomo videli na krožniku samo vodo. Kot pravijo fiziki, prišlo je do faznega prehoda. Materija je iz trdnega prešla v tekoče stanje. Pustimo vodo v krožniku in poglejmo, kaj se bo zgodilo dalje. Prišlo bo do novega faznega prehoda. Materija je iz tekočega stanja prešla v stanje plina. In če bomo gledali vse naokoli, ne bomo mogli najti vode, ki je bila na krožniku. Vendar, če imate v stanovanju cev, preko katere teče hladna voda, potem včasih po zimi, ko je voda, ki teče skozi to cev, izjemno hladna, lahko opazite, da se na cevi naredijo kapljice vode. To se je vodna para iz zraka kondenzirala na površini hladne cevi. Če zberemo nekaj te vode in jo damo v hladilnik, bomo ponovno dobili led. Tretji odlomek. V tovrstnih knjigah razjasnujemo, kako se lahko menja preteklost, sedanjost in prihodnost na osnovi poznavanja
temeljnih zakonov organizacije sveta, ampak v soglasju z nalogo ustvarjanja večnega življenja. V stvarnosti, samo z vidika vsakodnevne budne zavesti, to je, ponavljam, zavest, ki se poslužuje tridimenzionalnega prostora in časa, samo z točke gledišča te zavesti so pretekla življenja v preteklosti. Ali pa so bili pretekli dogodki tega življenja v preteklosti. Sedanji obstajajo v sedanjosti, prihodnji pa bodo obstajali v prihodnosti. Pravzaprav je bolje reči, za človeka z višjim stanjem zavesti preteklost, sedanjost in prihodnost obstajajo istočasno. Ali drugače rečeno, nahajajo se v statičnem stanju. Spomnimo se. Prisežem, da časa več ne bo. Prav zato je človeka možno iz preteklosti pripeljati v sedanjost. To pomeni, umrlega je mogoče vrniti v naš svet. Pri tem pa, ta, ki se je vrnil, v svoji vrnitvi ne vidi nič posebnega. Še posebej ne, nekaj neverjetnega. Za njega je vse to naravno. On doživlja ta prehod prav tako, kot v običajnem življenju človek doživlja prehod v zdravstveno stanje po prehladu ali gripi. V današnjem času je vse več ljudi, ki so se že vrnili. Četrti odlomek. Naredimo mali odmik. Pravkar smo govorili o tem, da je na višjem stanju zavesti možna povsem drugačna percepcija sveta. Vendar, treba je imeti v vidu, da stanje, v katerem se običajno nahajamo, ni vedno isto. Enostavno opazovanje samega sebe to zelo hitro pokaže. Spomnite se, kako ste zaznavali nek dogodek, ki se je ponavljal. Spomnite se, kako ste se včasih počutili. Spomnite se, da vaša zaznava ni bila vedno identična. Vtisi so bili različni. Vsi imamo tako izkušnjo. Včasih zaznavamo kot skozi meglo in včasih, kot da se ta megla razblini. Zaznava postane jasnejša, bolj natančna. Opazimo, da nas tokrat, danes, ta dogodek ali ta človek kar naenkrat veliko bolj vznemirja. Vse to je v veliki meri povezano s tem, da se praktično nikoli ne nahajamo v istem stanju zavesti. Stanja se neprestano menjajo v nekih mejah, ki odgovarjajo nivoju našega razvoja v danem trenutku. In ko, kot se to dogaja, doživimo ta osebna stanja, stanja dvigovanja, občutek polnosti življenja, izpolnjenosti z radostjo in srečo, to so že znaki višjega stanja zavesti, usporedno z našim običajnim stanjem. To se velikokrat dogaja v trenutkih, ki si jih zapomnimo za celo življenje. Seveda se lahko zgodi tudi to, da se iz svojega običajnega stanja naenkrat dvignemo v dovolj visoka stanja zavesti. In takrat ima človek izkušnjo nečesa, kot je sijaj, blaženost, neomejena radost bitja. Čeprav je to stanje nemogoče opisati z besedami, to je treba osebno doživeti. S pomočjo pravilnega duhovnega usmerjanja, pravilnega razumevanja in pravilne redne prakse se lahko doseže to, da bodo ta višja stanja zavesti vedno z vami.
peti odlomek. Da bi zdravniki izvedeli stanje notranjih organov pacijenta, uporabljajo instrumente. In zato na primer pacijenta pošljajo na rentgen ali na ultrazvočno diagnostiko. Človek z razvitim notranjim vidom postopa drugače. Kot instrument uporablja svoj organizem. Svoj organizem preoblikuje v potrebni režim dela in s pomočjo jasnovidnosti vidi vse notranje organe pacienta. S pomočjo jasnovidnosti ne le, da je mogoče videti notranje organe, ampak tudi izvedeti funkcijo organov in jasno tudi način ozdravljenja. Ob vsem tem se odgovor preko jasnovidnosti dobi trenutno. To ni treba, kot v znanstvenih pristopih, narediti eksperimente, dobivati podatke, jih analizirati, iskati po zakonih in tako dalje. Ampak, če odgovor nekje že obstaja, ga je treba samo vzeti. Zares. Če nas recimo zanima neki organ, kot na primer slepo črevo, in želimo izvedeti, kaj je njegov namen, jasno je, da je v naravi jasno, čemu ono služi. Torej, odgovor obstaja. Treba je samo stegniti roko in ga vzeti. To pa se lahko naredi s pomočjo jasnovidnosti. Jasnovidnost je univerzalni način pristopa k informaciji. S čim bi se lahko primerjalo tako dobivanje informacij? Nekaj slično obstaja v našem sodobnem življenju. To je globalna mreža internet. S pomočjo te mreže se lahko dobi katerakoli informacija o poljubni točki zemeljske krogle. Prav tako, izkaže se, da obstaja nekaj podobnega kozmični mrežni internet, kjer obstajajo podatki o vsem. Človek se lahko pri tem primerja z operaterjem. Takrat je jasnovidnost način, da operater vstopi s svojim vprašanjem v kozmično mrežo. Ona deluje tako hitro, da odgovor pride trenutno. S tem je zaključeno branje teh odlomkov iz izjemne knjige, ki jo je napisal dr. Grigorij Grabovoj, nam v pomoč, da pridobivamo novo razumevanje, razumevanje znanja, ki ga podaja sam stvarnik. Pa fiksirajmo rezultat na vseh parametrih realnosti, na vseh nivojih, na informativnem, na energetskem in fizičnem. Upravljanje se odvija v toku svetlobe večnosti. Pod zaščito je, v samem centru duše Boga. Ker tako jaz hočem, tako je in tako naj bo. Zahvaljujem se stvarniku in zahvaljujem se Grigoriju Grabovoju, ki nam posreduje to veličastno znanje samega stvarnika. Iskrena hvala.